Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili, a veste o čem? O koncu sveta. Spremlja me nepar ljudi na internetu, ki govorijo o tem, da bo kar konec sveta. Ne nazadnje, Lana Pranar precej o tem govori, tudi Klaudija Andra Medas. No in to je mene mečka spodbudilo, da sem šla pogledat, a pa bo res konec sveta. Dejstvo je, da majevski koledar je napovedoval, da bo konec sveta točno 21.12.2012. No in tukaj pred sabo imam knjigo v soustvarjanju velikega prehoda 2012. Knjige so bile napisane, ne, bestsellerji, kako bo konec sveta, kako bo, v glavnem. Dejstvo je, da vidci koncev časa so bili in še vedno so. In te vidci koncev časa, recimo, če pogledamo, sigurno poznate kakšnega, ki je Jehova priča in Jehove priče pričakujejo konec sveta in, lejte, zdaj, če je kakšen izmed vas Jehova priča, ne mi ne zamiri, ampak to je tisto, kar se ljudje pravijo, veste, oni imajo pa čovne pripravljene za takrat, ko bo konec sveta, da lahko splavajo. In je mečkam posmeha tukaj zadeja, ne, ker so v neprestanem pričakovanju konca sveta. Druga zadeva, no ta 21.12., da bo konec sveta, pa da bo konec sveta leta 2000, to se verjetno še vsi spomnite. In ne nazadnje, zdaj so pogruntali, da se majevski koledar ne nanaša na naša koledarsko leto, ampak na lunarno leto, in da zdaj konec sveta bo pa letošnje leto oziroma naslednje leto. Možno je, možno ni. Druga zadeva, če spremljate te zadeve, ste verjetno že slišali, da obstaja planet X oziroma Nibiru. In ta planet X, da si boste lažje predstavljali, vam bom tako nazorno pokazala. Če je to naša plošča, kjer je naš sončni sistem, ta sonce pa te planeti, ki krožijo okrog, v bistvu ta planet X s svojim soncem prihaja pravokotno na naš solarni sistem in to pomeni, da ga vsakih 3600 let prečka in da to povzroča razne naravne katastrofe, kot je, ne vem, izginotje Atlantide, kot je potopitev Lemurije, kot je zgodba o Noetovi barki in tako naprej. Dejstvo je, da to je možno. Možno je, da se to zgodi. Absolutno. Druga stvar pa je, če smo mi v pričakovanju, da bo kar konec sveta, pa začnemo razmišljati o preživetju. Kako preživeti? In na konc koncev, potem se vklopi mogoče kakšen celičen spomin po liniji naših dedkov in babic, ker so mogli preživeti prvo in drugo svetovno vojno. Mogoče naš dušni spomin, ki je povezan, Bog si ga vedi s čim. No, jaz vam bom govorila iz svojih izkušenj. Dejstvo je, ko sem vse to spremljala, se je meni zbudil še dušni spomin in ja, tudi jaz imam še kakšno stvar za počistiti in v osnovi sem hvaležna, da me je potegnilo te informacije, zato da sem prišla do tizga, ki imam je še vedno blokado. V zadnjem videu sem vam govorila, da meni je vedno hrbtenica zaštekala oziroma mi je dvakrat hrbtenica zaribala, ko sem imela za narediti premik in to je bilo v bistvu, ko sem se ločevala. No in takrat, to je bil podzavestni strah, strah me je sprememb, strah me je premikal. Vi sami sprobajte z mišičnim testom, če imate tudi vi to za počistiti. In drugo stvar, kar sem potem še ozavestila je, strah me je vojne. In zdaj pomislimo. Zadnjih 200 let ves čas nekaj divja. Če gledamo, francoska revolucija, leta 1800, okupacija naših krajev, Napoleon, leta 1810, tam nekje. V glavnem, potem prva svetovna vojna, revolucije, druga svetovna vojna, ne nazadnje, razpad Jugoslavije. Na dnevni bazi smo tudi poslušali, hvala Bogu, da je bilo v Sloveniji samo par dni vojna, ampak na dnevni bazi smo poslušali grozote oziroma novice pri naših sosedih, kjer je leta in leta tekla vojna. In to je bilo par ur stran od nas.
In dejstvo je, lejte potem naprej, če poslušamo razne novice, pa je Sirija. Pa ne mene vprašati, ker nimam pojma, niti ne spremljam, niti ne gledam poročil, ampak dejstvo je, da dogajajo se stvari. Če pomislimo pa 11. september v Ameriki, ko sta dvojčka padla, ne? In vse to je kup takih novic, ki v nas vzbudi tisto tesnobo, kaj pa če se kaj zgodi. In preverite, jaz sem, veste, strah me je vojne, strah me je sprememb, strah me je pred premikom. In kot sem govorila v zadnjem videu, dejstvo je, da tisti, ki smo povezani tudi s starim Egiptom, strah me je premika. Veste, to vse ostane na celični bazi. Za vse tiste, ki vas več zanima o teh preteklih življenjih, obstaja knjiga, čakajte, da jo najdem, jaz sem tamle, Odkrivanje preteklih življenj, pa Zdravilna moč regresije. Samo mečken, da vam pokažem. Lejte, tale knjiga je vrhunska. Za vse tiste, ki iščete odgovore, zakaj. Zgodba te gospe po naslov je resnična zgodba uglednega psihiatra, njegove mlade pacijentke in terapije, ki je spremenila njuni življenji. No in dejstvo je, lejte, če dvomite v te zadeve, preberite to knjigo, da boste videli, kako je ta gospa imela težave z depresijo, s tesnobo, občutkom, da se more skriti, in največ noči je prespala v svoji garderobni omari, ker jo je bilo strah življenja. In potem, ko sta začela delati sicer s hipnoterapijo, je ona kot bi posvetila svetilko na določene temačna področja in enostavno se je pozdravila. In s tem, da ta ugledni doktor Weiss, ugledni psihiater, s tem on ni imel nobenih izkušenj prej z reinkarnacijo, niti ni v to verjel, ampak dejstvo je, da bolj kot je delal s to pacijentko, bolj je bil prepričan, da reinkarnacija obstaja. Tako da, lejte, mi nosimo to na celičnem spominu za seboj. In potem se zgodijo razni dogodki, da nas spomnijo. Zdaj vam pa povem zgodbo iz mojega življenja. 2 leti nazaj, pa vem, da sem to tudi že razlagala, 2 leti nazaj je bilo tako, da sem z mojimi 3 hčerkami, pač v ta glavni sezoni, tukaj je bilo vse tako grozno, grozno drago, lejte, za 4 skoraj da odrasle osebe je kar precej denarja bilo, in sem februarja rezervirala letalo za Bangkok. In smo poleteli v Bangkok, šli v star del mesta, in tam se je v bistvu aktiviral dušni spomin meni in moji ta starejši hčerki. In potem, ko sem nama naredila terapijo, dejansko sem zavesla, da eno življenje je povezano tako moje kot njeno, prav z Bangkokom, in huda bolečina v glavi, se pravi strelska rana ali pa neka rana smrt. No, po parih dneh smo potem poletele na Bali in ko smo prišli na Bali, in na Bali je bilo tako, prav ta starejša hčerka je rekla, jaz sem tako srečna, kot da bi prišla domov. Bali, Indonezija, to so ostanki Lamurije. In dejstvo je, da očitno je moja hčerka povezana s to energijo Lamurije, tudi ta druga hčerka je rekla, jaz bi tukaj ostala, meni je to sanjsko, to je to. Sadje na dosegu roke, hrana, to je to. To je zame življenje. Tudi utrip je drugačen. No, zanimivo pa je, da kje se je pa meni zbudil ta dušni spomin. Vzeli smo eno potovanje oziroma en izlet in sicer prijavili smo se za izlet in smo šli s čolni na Nusa Penido. To je krasen otok, ampak tam se je meni nekaj zgodil, tisto dušni spomin in ta dušni spomin je v meni zbudil neko grozo in dejansko čez 2 dni sem padla v meno, prav tako, odrezano, stres. Zdaj pa kaj se je zgodil? Kaj je bila tista zadeva, ki je meni pritisnila na moje sprožilce, da enostavno sem v sebi na celičnem nivoju doživela potres? Nismo vedeli, da je to množično, zjutraj se nas je zbral kar precej ljudi in to je bilo, ne vem, za 10 velikih čovnov, to so bili gliseri
In so nas natrpali v tiste čovne in potem s tistimi gliserji bilo to čez ocean, v glavnem to so bili veliki valovi z res veliko hitrostjo. Ko pridemo vsi prerukani tja na ta otok, gremo v manjše čovne in v teh manjših čovnih gremo plavati z mantami. To je bilo sicer vse lepo in prav, ampak spet je bilo, ogromno je bilo izpušnih plinov, spet je bilo rukanje gor in dol. Pa pridemo na ta del, kjer mante plavajo, poskačemo vsi in to je bilo več čovnov v vodo, plavamo, sicer smo plavali z mantami, ampak tam noter med vsemi temi ljudmi in mantami, jaz naenkrat vidim morskega psa. Jaz punc, punce, nazaj moramo iti, morski pes. Mislim, odkot meni morski pes, ne vem, ampak jaz sem se ustrašila, meni je bilo grozen. Plavamo nazaj in tam sem jaz že tisten grozen strah glede preživetja doživela. Dejansko potem so nas odpeljali na en koralni greben zaradi množičnega turizma in ja, tudi jaz sem bila zraven na konc koncev, so korale odmrle in punce moje so šle plavati noter med te mrtve korale, ampak je bilo žalostno, res žalostno to videti. No in potem, ko pridemo nazaj tam v tisti štab, tam se preoblečemo, pojemo, potem pa v avtomobile in ceste so grozne, veste, to je rukal. Se peljemo na eno razgledno točko, gremo, v bistvu tam dol, slika je čudovita, ampak ljudi bilo neomejeno, avtomobilov, mislim, grozljivo. To je v bistvu bilo prvič, da sem se šla množični turizem. To ne bom se nikdar več šla po moje, raj trkam, ampak ne, ni mi to všeč. In kaj se je zgodilo? Tudi potem, a veste, na letališčih, to je Azija, tam so ogromne vrste za čakati. To, tukaj Brnik, Zagreb, Benetke, to ni nač. To so ure in ure sediš v teh, stojiš v teh vrstah in čakaš, da prideš skozi kontrole. No in dejstvo je, da mene kar nekak tesnoba stresla in moje punce so rekli, pa mami, kaj je s tabo? Ti, ko si v vrstah postaneš nervozna. Zdaj sem zložila vse skupaj. Dušni spomin, ki se mi je sprožil pri vsem tem množično, toliko ljudi, vrste, je dejansko strah glede preživetja in povezava s prejšnjim življenjem, ker v prejšnjem življenju sem bila v taborišču. In eno teh mojih spominov, ki sem ga videla med meditacijo, videla sem se, kako sem bila sicer moški v prejšnjem življenju, natrpani smo bili v vagon, skozi reže smo videli Nemce, oborožene s čeladami, s tistimi kahlami na glavi in dobesedno smo stali v svojem, drugačne moram reči, kot dreku, v blatu. In v tistem življenju so delali poizkuse z injekcijam na meni in to je edini strah, ki še vedno mi ni prijetno, ko vidim, da nekdo je cepljen ali da prodira igla v meso. No in druga zadeva, veste, ta strah glede preživetja, ne, sem ga rabila osvetliti, da sem ga lahko pozdravila. In zanimivo, ne? Jaz sem padla potem v meno, zato ker je bilo na celični bazi toliko ujetega podzavestnega strahu in sem rabila tako izkušnjo, da se je to vse skupaj sprožilo. Zdaj pa danes sem dobila vprašanje od enega gospoda, ki sprašuje, kako naj dela zdravilna molitev dekodiranja, ali za vse težave naenkrat, ali za vsako posebej. No, dejstvo je, da je bolj, da za vsako težavo delamo posebej zdravilno molitev dekodiranja. Druga zadeva pa je, da recimo, če lahko potegnemo pod neke težave skupni imenovalec, recimo, jaz sem bila šokirana nad sabo, ko sem prišla do zaključka, da imam podzavestno ni program in sicer potrebo imam po zlorabi. Potrebo imaš po vodi. Potrebo imaš po spanju, potrebo imaš po hrani, ampak nikakor pa nimaš potrebe po zlorabi.
Ampak dejstvo je, da dokazano je, da če si dolg časa pod nekim določenim stresom, se aktivirajo prav enaki geni kot tisti receptori, ki so za kokain. Dejansko postaneš zasvojen stresom. In ta zasvojenost stresom je tista, ki te vodi, da nonstop iščeš v navednicah nove in nove oblike stresa. Ne? Tudi potreba po samo sabotaži, se pravi, meni ne pripada sreča. V glavnem, to so vsi podzavestni programi, ki je čas, da jih pozdravimo. Ker če jih ne pozdravimo, nam sekajo na ekranu našega življenja. Zdaj, za tiste, ki ste začeli delati na sebi, imate tukaj knjigo, ko ima življenje žur, in tukaj noter imate že te podzavestne programe, da lahko greste, da preverite z mišičnim testom. Poglejte, vprašajte se in preverite z nihanjem. Moj partner me osrečuje. Recimo tukaj pri partnerskem odnosu. Svojega partnerja si lastim. Brez svojega partnerja ne morem biti srečna. Svojemu partnerju dovoljujem, da je srečen, tudi če ni z menoj. Svojega partnerja si lastim. A ne? In lejte, dejte si preveriti podzavestne prepričanja. Zdaj ta nova knjiga, ko imajo duše žur, no notar je še več teh podzavestnih prepričanj. Dejstvo je, da vse to vlečemo kot duše s seboj in je čas, da počistimo. Dokler tega ne bomo spravili ven iz celičnega nivoja, dobesedno živimo v peklu. In lejte, zdaj pa če pogledamo, pojmo nazaj na to, kar sem začela. Ali bo konec sveta? Ali bo ta planet X treščil ob zemljo in povzročil katastrofo? Nimam pojma. Možno je. Možno je vse. Ampak druga zadeva. V Keopsovi piramidi so najdel, to je v bistvu nastala, je ta piramida oziroma oklesano je v kamen 2560 let pred našim štetjem. In tam je datum 21.12.2012 napisan, kot da je konec starega obdobja. Ampak tam noter je tudi datum, ki locira 2000, oziroma ki je zapisan 2030, ki je kot nov dvig zavesti. In nasleden datum je 2057. Poglejte, jaz sem seveda spraševala bolj modre ljudi od mene, a bo zdaj kar konc sveta ali ne, ali kaj bo. Dejstvo je, da vibracije se dvigajo. In jaz sem prepričana, da mi vsi imamo dovolj časa, da dvignemo svojo vibracijo. Zdaj smo spet na neki točki, kjer se bo prevagal. Kam bomo šli? Ali bomo šli v borbo, ali bomo šli v jezo, v strah, ali pa bomo šli v to, da ohranjamo mir, da smo v peti dimenziji. Kako jaz razumem peto dimenzijo? Ne, vsi poslušamo o tem, zdaj smo v tretji dimenziji, potem pa gremo v peto dimenzijo. Lejte, tretja dimenzija zavesti je suženstvo, preživetje, strah, moraš ustrezati sistemu in pašeš v ta tretjo dimenzijo. Peta dimenzija je dimenzija sreče. Dimenzija, kjer si na vibraciji, ki se ti enostavno dogajajo čudeži, kar dogaja se. Zgleda tako, kot da stopaš po neki potki in kar vse je. Srečaš ljudi, ki jih mora srečati. Enostavno dobiš navdih, narediš, pokličeš. Me se to dogaja. Ne mislim, da ne padem na tretjo dimenzijo. Seveda padem na mine, ker se učim biti v višji vibraciji. Učim se delovati na višjem nivoju. Naslednja stvar, lejte, ena moja velika šola je seveda to, da uravnotežim energije, da se ne razdajam. Jaz sem imela v podzavesti potrebo po prostituciji. Tudi vi lahko preverite, če je to v vaši podzavesti. Zdaj, zakaj sem to imela? V enem od prejšnjih življenj sem bila beneška kurtizana. Ne, to je prostitutka. Kurba, po domač povedan. In dejstvo je, da
tisti, ki imate še vedno v podzavesti, ne vem, prodaja je prostitucija. Ne, v moji podzavesti je, prodaja je reševanje problemov ljudi. Medtem, ko nekdo kar reče, jaz ne moram nič prodati, lahko šenkam. Ja, ali si bila ti, ali pa si bil ti prostitutka, ne, ker imamo vsi ženski pa moški pol, ali pa mogoče ste bili sveta inkvizicija, ki je obsodil vse, ki na en način, ki karkoli prodajajo. Pač čas je, da uravnotežimo, pozdravimo vse vidike sebe. Čas je, ne, da ta del, kar nas bremeni, odstranimo, da smo obkroženi s svojim odgovorom, to, kar želimo, in to sproščamo v svet in to sproščamo in to prihaja v naše življenje. To se zdaj šele učimo. Cerkev nas je prepričala, ne, da blagor ubogim, ker njih je nebeško kraljestvo, blagor tistema, ne, ki nimajo nič. Ampak po drugi strani, če pogledamo cerkve imajo, so polne zlata, ne, na zadnje. Ne? In se pravi, tja lahko gre bogatstvo, medtem ko človek, navaden človek, ne bo pa reven. In to ni tisto, kar je namen naše duše. Namen naše duše je, da živi v bogatstvu. Leta nazaj, ko sem že začela delati s temi podzavestnimi programi, ker kot vodja skupine pri mrežnem marketingu, sem prišla do zaključka, da določeni ljudje enostavno ne morejo nič prodati, da enostavno jim je muka dvigati telefon, se zmen, da jim je težko narediti karkoli, kar spominja na prodajo. No in takrat moje punce, moje hčerke so bile še čist mečkane in enkrat se spomnim, da sem pripravljala za en seminar in sem imela napisan: moje roke so, in prva misel, ki ti pride na pamet, je odgovor. No in jaz probam to na mojih otrokih. In gremo tako: moje roke so lepe, jaz sem pametna, same pozitivne trditve, in ko smo prišli do bogataši so, vse tri so ustrelile barabe. Kako? Tega vas jaz nisem naučila. In sem rekla, odkje vam to? In so rekle: vse risanke prikazujejo, vsi, ki imajo denar, so zlobni. Sem rekla, briši, tega ti ne rabiš. Zelo dobra knjiga v tej smeri je Skrivnosti milijonarjevega uma, ker notri piše, notri so deklaracije. Občudujem bogate ljudi in tudi sama postajam bogata. No zdaj pa to, ne? Občudujem bogate ljudi in tudi sama postajam bogata. Dejstvo je, da če jaz želim živeti v obilju tudi denarja na vseh področjih, je potrebno, da jaz to živim, da sem obkrožena s to vibracijo. In spet velika šola v mojem življenju je bila, da si brez slabe vesti privoščim zase. Velika šola. A ne, ker se zame še dober, se jaz ne rabim. Ali pa recimo potem, ko sem se ločila, da grem brez slabe vesti v gostilno na kosilo, si naročim in pojem. Jaz, sama sabo, zato ker meni to pripada. Ker meni je to fajn. In da se usedem na sončka in pojem. A veste, ogromno ljudi ima težave s tem, a kar sama? Ja, kako sama? Ja, a je to kaj narobe? Sej, a nisi v najboljši družbi, če ima sebe rad, si v dobri družbi. Ne rabiš berglo zaradi tega, da zapolniš svojo samost. Ne rabiš tega. Glejte, ko si izpolnim s to svojo notranjo radostjo, kar nekaj žari okrog tebe. Ker si izpolnen s tem. No in zdaj se bom spet vrnila na prvoten prevod svetega pisma, Francis Bacon, okrog leta 1500. V Angliji je bil ta prevod narejen, prvič tako, da je bil iz latinščine original preveden, oziroma iz hebrejščine. No in tam piše, da karkoli boste prosili v mojem imenu in boste obkroženi z odgovorom, boste prijeli. Če boste brali knjigo, imenovali so jo Dvoje src. Ja, lejte se bi. Imenovali so jo Dvoje src. In
ta gospa, ki so jo aboridžini postavili kot vodja, ne jih nahrani, ne jim poišče vodo in prenočišče, je rekla, ne znam, ne moram, umrli bomo, v puščavi smo, jaz ne znam. In te sledilci, te aboridžini, ki so jo postavili na mesto vodja, ker so rekli, da je čas, da izkusi to lekcijo, so ji rekli, zmoreš. In po 3 dneh, ko je bila že na tem, da bojo pač dehidrirali, umrli, jo prešine, bodi voda. Bodi voda. In ona je bila voda v vseh možnih oblikah, občutila je vodo v sebi, občutila je hladno, mrzlo, toplo, urelo, sneg, led, vse oblike vode je občutila in potem jo popelje do ene kamnite police v daljavi in tam se nasloni in tam je bila voda. In to je v bistvu eno tako sporočilo in recimo tam noter v tisti knjigi tudi piše, pravi vodja teh aboridžinov, pravi, zakaj misliš, da se Jezus ni rodil pri nas, aboridžinih? Je rekel, mi tega ne rabimo. Mi smo eno z naravo. Vi, zahodni ljudje, potrebujete Jezusa. Vi ga potrebujete, ne mi. In to je res, lejte. Mi smo tako ločeni od narave, ker smo razvita bitja. Ne? Zdaj pa druga zadeva, ker ta razvita bitja, moramo razumeti še ena stvar. Darwinova teorija je čist mem. Da smo se razvili iz opice. To ni res. Mi smo božanska bitja. Naslednja laž, ki smo ji priča potom zgodovine, recimo eno je, da smo nemočni. Naslednja stvar, da rabimo posrednika med Bogom in med nami. Se pravi, rabimo cerkev. Nič od tega ne rabimo. Nič od tega ne rabimo. Zato, ker če gledamo aboridžine ali pa ta prvotna ljudstva, sploh aboridžini so najbolj tako pristni, povezani z naravi, so dovolili, da je rešitev, da je obilje, da je vse tisto, kar so potrebovali, do besedo prišlo v njihovo življenje. No, tako da v glavnem, če vas več zanima o soustvarjanju velikega prehoda, lahko preberete tole knjigo 2012, predvsem pa, lejte, karkoli se bo zgodil, ni pomembno. Pomembno je, da vsak izmed nas počisti to, s čimer je obkrožen. Če ste obkroženi z zamero, jo počiste. Če ste obkroženi z preračunljivostjo, počiste. Če ste obkroženi s pomankanjem, počistite to. Če ste obkroženi s strahom, počistite to. In takrat, lejte, zdaj mi moja oblikovalka, toliko sem navdušena nad njo, je rekla, da so enkrat šli z eno skupino in so bile same ženske in so šle v eno jamo in je bila popolna tema in noter so pele. Je rekla, veš, jaz ne pojem, ampak tam sem toliko uživala. Je rekla, in je bila tema. In tam noter smo uživale in pele. In se rekla, vidiš, tudi če pride, da je ta in 3 dni teme, ne, obkrožen biti, s tem, kar nosiš v srcu. Ne? Obkrožen biti ni pomembno, kaj se bo zgodilo, pomembno je, da počistimo vse tisto, kar nas vleče nazaj. Tako da jaz upam, da sem vam danes dala kakšno idejo za počistiti, mogoče za kakšno branje, da preberete, predvsem pa, ja, ne vas še povabim, nekaj časa bo še možnost naročiti knjigo, ko imajo duše žuru pred naročilo, pričakujem pa, da v 3 tednih bi mogla biti zunaj, tako da, juhej, veselim se, dejstvo je, da čas je, da se res premaknemo na višjo vibracijo, a gremo še na kakšno sporočilo, prehod v novo dobo, če že delamo te prehode, da vidimo, kaj nam sporoča stvarstvo ta trenutek za vse nas, ki smo na prehodu v novo dobo, ki verjamemo v to, da lahko zgradimo raj na zemlji, ki verjamemo v to, da ne glede na to, kaj se bo zgodilo, da ostanemo v miru, in da verjamemo v to, da sila, ki nas je ustvarila, bo vedno, vedno poskrbela za nas. Svobodno izražam svojo resnico, ker jaz sem resnica. Grlena čakra je prišla, petje, govor,
izražanje zanimivo. Kaj je tisto, kar ne sodi več v tvoje življenje? Slovo. Ne boste umrli, brez skrbi. Ampak mogoče je, da kakšni stvari, kakšnemu odnosu rečete, dovolj. Lejte, vsak ima kakšen tak odnos, ki čas, da ga zaključi. Še ena stvar, lejte. Če imate v svoji podzavesti program, da morate prosjačiti za ljubezen, boste pristajali na vse, samo da boste dobili drobtince ljubezni. Dajte to počistiti, ne rabite. In če nekoga moti vaša svetloba, da mu neprestano bode v oči, to ni vaš problem. To ni vaš problem. Vi samo sijte. In tiste, ki moti vaša svetloba, lejte, ne morete njih reševati. In ustrajajte na začrtani poti, angeli vam stojijo ob strani in zaključek poti. Poglejte, zaključek poti in dovolite si čutiti svoja resnična čustva. Zanimive karte, zanimive. Ne bo konc sveta. Zaključek svet poti. Enkrat je en gospod rekel, kaj je dobil zaključek poti, rekel, a bom umrl. Pa se mu je res potem zaključila poslovna pot v roku 2 let. V 2 letih se mu je zaključila poslovna pot in je imel nek zaključek. Pa ni umrl. Sem na vezi z njim. In v glavnem, lejte, delajte na sebi. Stvarstvo vas podpira, angeli želijo, da naredite korak naprej. Podpira vas. Vsa vesolne sile vas podpirajo, ampak nobenega koraka ne morejo narediti namesto vas. To je pa naloga vas, da se izluščite ven. Še eno stvar moram povedati, današnji video je mečkan daljši. Zanje sem govorila z eno gospo in je imala skupno znanko in je rekla, veš, ta gospa je medij in je rekla, mi ni pomagala, pa sem bila v to gnilem odnosu. Sem rekla, niti smela. Ona ne sme reševati tvoje karme. To si ti mogla skužiti. Zdaj to, oziroma te tako v narekovajih. Ti si mogla priti do tega uvida, da to ni za tebe. Ona ne more reševati tvoje karme. In da vam zdaj še povem mojo zgodbo. Rekla sem že, da po ločitvi sem bila še z enim partnerjem in sicer po 9 mesecih sem zaključila. Najin zaključek je bil tako, sem rekla, jaz te imam neizmerno rada, ampak bolj imam rada sebe. Dovolj. Jaz takega odnosa ne potrebujem. In sem zaključila ta odnos. In ko sem govorila z gospoda Rinko, je rekla, to si pa hitro zaključila. Je bilo mišljen, da se spet zakvačkaš za naslednjih 25 let. No, mečkan hitrej sem lekcijo naredila. A veste? In včasih, ko se mogoče že kakšno stvar naučimo, naredimo naslednjo lekcijo hitrejš. Lahko pa pademo na naslednji ali pa na isti stopnički, ker pogledajte, ko mislimo, da naredimo lekcijo, dobimo preizkušnjo, da vidimo, da vidi stvarstvo, koliko smo se naučili. In če nismo nič naredili, in to je tudi odgovor na vprašanje, zakaj določene ženske. Oče je bil alkoholik, prvi mož je bil alkoholik in sreča naslednjega pijanca, alkoholika. Kako je to možno? Ja, normalno, toliko časa jih bo srečevala, da bo usvojila lekcijo, da bo rekla, halo, jaz sem vam rada in tega odnosa ne rabam. Če ti sebe nimaš rad, jaz namest tebe ne moram tebe imeti rada. To je tvoja odločitev. In brez slabe vesti lahko izstopi iz takega odnosa ven, čeprav ja, crkvena poroka, dokler naju smrt ne loči. Ja, lahko tudi to izberete, dokler vaju smrt ne loči. Pa boste ponavljala šolo v naslednjem življenju. Ne vem, če si to želite, ampak dejstvo je, da boste plesali še en ples. Pa še en ples, pa še en ples, dokler ne naredite lekcije. Tako da, ja, nam reka, da je enostavno, ampak dejstvo je, da duši ni mar. Kako se vi počute, kje vas boli hrbtenica, kje vas bolijo sklepi, ker hoče narediti premik naprej. In bolj, ko vas bolijo sklepi,
bolj, a ne sploh te v rokah, se oklepate nečesa, kar bi mogli spustiti. Bolj kot vas bolijo kolena, je bolj jasno sporočilo, pa nehaj že kleče splaziti. Čas je, da vstaneš s kolen. Bolj kot vas bolijo kolki, bolj jasno je sporočilo, premakan se naprej. Bolj kot vas boli križ, bolj jasno sporočilo je, da je odkodiraj strah. Strah glede preživetja. Bolj kot vas boli na tej strani pod lopacami, bolj jasno je sporočilo vaše duše, da je strah stran, tudi jezo, žalost. Žalost je zakodirana kot obroč okrog prsnega koša. Prav tako, oklep, železen obroč. In ko žalost začnete čistiti, mogoče zato, ker niste bili ljubljeni, sprejeti, ko ste bili mečkani, ker niste bili sprejeti taki, kot ste, mogoče spol. Lejte, tako začnete pokati te okove. To enostavno gre stran. Potem naslednja stvar, bolj kot izražate, začnete pet, vriskate, delate stvari, ki so abnormalne. Ne? Mogoče so pa te stvari abnormalne, normalne. Bolj pokajo okovi in čeprav vas bojo označili, te se izmešali, le ki pritegnena, če se je zasukali, to, kar delaš, pa te tvoji ljudje, pa to, kar poslušaš, to je pranje možganov. In če boste vi sledili sebi, to pranje možganov je osvoboditev vaše duše. In tist, ki vam govori, da vam nekdo pere možgane, vam jih je že zdavne spral. In lejte, vsak govori samo svojo resnico, nič drugega. In bolj kot nekdo kaže na druge, ta ti dela to, tate, ne vem, hujska, je vedno trije nazaj, govori zgolj svojo resnico. Nič drugega. Vsak lahko govori samo to, kar je, kar nosi v sebi. Dovolj se danes. Danes je nastal en dolg video, v glavnem uživajte. Delajte na sebi in ja, stvarstvo vas podpira. Uživajte in boste videli, zmorete.